到我嘞。Pozdrav. Pričeli smo s šahovskim turnirjem v mesecu maju. To je prvi turnir, ko praznujemo praznik občine Komenda. Je pa tudi to mesec šaha, kjer se vsak vikend nekaj dogaja. Danes nastopa 32 mladih igralcev na prvomajskem šahovskem turnirju mladih. Udeleženci so iz osrednje Slovenije, se pravi iz Jesenic, Škofje Loke, Žužemberk, Grosuplje in bližnje okolice. Sedaj igrajo zadnje kolo, čez pol ure bomo imeli zmagovalca. Po predzadnjem kolu so, oziroma imajo možnosti za zmago oziroma za uvrstitev v vrhu, Richter Sašo, Hasanagić Alen, Turek Lan, Hiti Domen, Hasanagić Anjel, Župec Jan, Župec Nec, Kozarski Lara.
To je 8 igralcev, ki se borijo za prva 3 oziroma 4 mesta. Kdo pa zmagovalec, bomo pa videli čez dobre pol urce, ko bojo znani med seboj njihovi dvoboji. Drugače pa nas tam v tem mesecu čaka še naslednji vikend državno kadetsko prvenstvo. Nastopamo s 3 ekipami v Slovenjgradcu. Čez 14 dni imamo v soboto prvenstvo mladi za pokal Komende. 21. maja imamo tradicionalni turnir mladih v osnovni šoli Komenda Moste, kjer nastopa preko 100 igralcev. 22. maja v nedeljo imamo šolski turnir v početitev praznikov občine Komenda, to je članski turnir. Zadnjo soboto v maju pa imamo še turnir šahist. Poleg teh tekmovanj pa bodo mladi igralci in člani nastopili še na tekmovanjih v bližnji okolici, tako da imamo v bistvu vsako soboto in nedeljo šah. Predsednik namenoteniškega kluba Komenda, organizirali smo tale občinski turnir, v bistvu kot tudi občinsko prvenstvo na miznem tenisu. Najprej smo imeli turnir za šolarje, za mlajše šolarje, zdaj bo za starejše šolarje, potem pa sledi še turnir za člane. Pa smo povabili tudi člane iz Trzina, Mekša, Domžal, pa še tudi Stržiča je nekdo prišel, pa da verjetno kar močna zasedba. Rad bi še predstavil našega najboljšega igralca, to je Lojze Zore iz Domžal, ki je letos na posameznih turnirjih dosegel neke uspehe. Na računalniški lestvici je nalizal vrsto konstitu med prve 3, tudi skupaj se štev po svoje 3. mesto, pa na državnem prvenstvu neregistriranih igralcev je bil tudi 3. Samo treba je vedeti, da na teh prvenstvih in turnirjih igrajo
igralci, ki so bili še nedolgo tega registrirani in jaz igra zelo visokega kviznega tenisa. Ljubljanska liga, ki jo igramo ekipno, se izteka, pravzaprav imamo še dve tekme, ampak večina je že mimo. Letošnjem letu smo dokaj dobro odigrali, ko bomo vredno tam nekje tretji ali pa četrti v drugi ligi. No, tudi pri šolarjih je bil en kar lep uspeh na medobčinskem prvenstvu občin Domžale, Kamnik, Komenda je Gregor Škerjan dosegel tretje mesto. Tako da je igral tudi na regijskem tekmovanju. Tako da je dokaj uspešna sezona za nami. Ne. Na tem turnirju pravzaprav vsako leto pogrešam več članov občine Komenda. Res na koncu se vedno izkaže, da jih je predvsej več iz drugih občin iz druge Slovenije kot pa iz Komende. Pač hočem povedati, da ta turnir ni samo za tiste, ki igrajo, pač ki trenirajo v tem klubu, ki igrajo celo leto. Tudi če nikoli nihče ni bil tukaj, bi bil zelo veseli, če kdo pride. To je v bistvu povabilo za naslednja leta, da se občani udeležijo tega turnirja, ker je nivo igranja prilagojen pravzaprav vsem. Sem članica Društva prijateljev športa iz Komende. Danes se v dvorani odvija občinski turnir za ženske v odbojki. Prijavljenih je 7 ekip. Škoda, ker je gledalcev tako malo, ker se igra zelo kvalitetna odbojka. Prijavljene ekipe prihajajo z občine Komenda, Kamnik, Ljubljane, Ad, Cerklje. Tako da igralke so zelo različne, večinoma je pa igralk iz klub iz ekip, ki so celo leto igrale rekreativno ligo. Našo ekipo sestavljajo dekleta iz 2 ekip, ki igrajo celoletno odbojkarsko ligo v Komendi. Uvrščamo se nekje na sredini, drugače pa igramo rekreativno odbojko enkrat do dvakrat na teden v športni dvorani.
Zanimanje za igranje odbojke v Komendi je zelo veliko, vendar na žalost dvorana razpolaga samo z določenimi termini in jih trenutno ni več na voljo. Tako da je igranje odbojke malce omejeno. Poleti se lahko preselimo na Mivko, ki jo imamo po Komendi tudi bolj malo. Živjo, jaz sem Benjamin in sem član mladinskega društva Komenda. Mladinsko društvo je v bistvu eno društvo, v katerem smo zbrani mladi, ki imamo radi, da se kaj dogaja, ki se radi družimo, pa se radi tudi daj pozabavamo. Zato se zmeri z našim delovanjem trudimo narediti kakšen dogodek, kakšno prireditev, da se lahko tam skupaj tudi poveselimo, skupaj dobimo. Kakšno rečemo. No in letos, že drugo leto, smo v mladinskem društvu Komenda se potrudili in pripravili tele računalniške dneve. Računalniški dnevi so v bistvu ena računalniška prireditev, ki je namenjena prav vsem občanom. Ne samo mladim, ampak prav vsem. Tistim, ki se z računalništvom že srečujete, ki vas zelo zanima, pa bi radi to delili tudi z drugimi. Tukaj je zelo v redu računalniška družba. In pa tudi tisti, ki se z računalništvom še niste srečali, pa bi se radi. Zato smo letos v program računalniških dni pripravili nekaj zelo zanimivih tečajev za tiste, ki bi se z računalništvom radi bolj pobliže spoznali, pa se še niste. Pa tudi nekaj zahtevnejših tečajev za tiste, ki bi radi svoje znanje nadgradili in seveda najbolj popularne vedno računalniške igre. Pri katerih se je tudi letos zbral veliko mladih, ki zdaj zagrizeno igrajo in tekmujejo za medalje in diplome. V mladinskem društvu smo vsi člani polni energije, pozitivne, dobre volje, zato vas zelo vabimo v svojo družbo, kjer se boste imeli zagotovo fajn. V letošnjem letu načrtujemo še veliko stvari, če omenem že skoraj tradicionalni nogometni maraton, ki bo se zgodil polet. Potem zdajle smo člani, delamo tudi na našem novem prostoru. Kmalo bomo zaključili zgradnjo svoje sobe, v katerem bo tudi plezalna stena in tam noter se bomo še bolj redno dobivali. Načrtujemo tudi zdajle našo novo spletno stran, na kateri bomo se dobivali še po internetu. Zato res vabim vse, ki vas zanima, ki se radi družite, ki imate radi, da se kaj dogaja, da se nam pridružite v mladinskem društvu, dobili boste eno tako lepo majico in se boste imeli skupaj z nami fajn.
pozdrav vsem nasilkam in nasilcem, narodnim nožam, gospodu Vitniku, pevcem, ter vsem ostalim, ki so se udeležili današnje slovesnosti.